Športni park v Domžalah je v četrtek gostil pravi nogometni spektakel. Pred 2000 gledalci sta povratno tekmo drugega kroga kvalifikacij za Evropsko ligo odigrala Domžale in Šahtjor iz Soligorska. Prva tekma na stadionu Strojcel se je končala z neodločenim izidom 1-1, kar je pomenilo, da so se rumeni v obračun z Belorusi podali z minimalno prednostjo. V primerjavi s prvo tekmo je strokovno vodstvo opravilo 2 zamenjavi. Poškodovana Dejana Trajkovskega in Luko Žinka sta zamenjala Jure Balkovec in Marko Alvir. Tekmo so sredine igrišča začeli nogometaši Domžal, ki so bili v prvem polčasu veliko boljši nasprotnik. In do prve prave priložnosti so prišli v 15. minuti, po podaji Žana Majerja je akcijo zaključil Antonio Mance, goste pa je rešila vratnica. 23. minuta, nova priložnost za rumene, preigraval je Matic Črnic, sprožil je z desnico, izkazal pa se je vratar Šahtjorja Bušma. 3 minute pozneje, znova v akciji Domžalčani, Mance odlično na levo stran do Črnica, ta je znova prodrl v kazenski prostor, streljal, toda brez uspeha. Povsem drugače pa se je akcija končala v 35. minuti, preigravanje Benjamina Morela, odličen predložek na drugo vratnico, dobro je skočil Marko Alvir in popeljal Domžalčane v vodstvo z 1-0. Skupni izid 2-1 za rumene, Marko Alvir pa je dosegel svoj prvi gol v evropskih tekmovanjih. Sicer drugega v dresu Domžal, lani je bil uspešen v domačem prvenstvu. Prvi polčas se je torej končal z minimalnim vodstvom rumenih, med odmorom zamenjavo v ekipi Šahtjorja iz igre Šibum v igro Laptev in prav v 61. minuti je bil Laptev v glavni vlogi. Domžalčani na vrhu kazenskega prostora niso uspeli razčistiti. Laptev je udaril po žogi, ta se je odbila od domačih branilcev, preletela vratarja Maravala in se od prečke odbila v mrežo. Izid izenačen na 1-1 in če bi se tako končala tekma, bi spremljali podaljške. Toda v 69. minuti imenitna akcija Domžalčanov s prekinitve. Balkovec je izvajal kot, Morel je žogo prepustil Žanu Majerju, ta pa je tam z 13 metrov zadel pod prečko in Domžalčane znova popeljal v vodstvo z 2-1 in v skupnem izidu 3-2. Izjemno veselje na domžalski klopi in seveda tudi na tribunah. Ob koncu nekaj priložnosti še za Šahtjor. Poizkušal je Jelezarenko, uspešno je ubranil Maraval. Balkovec prostega strela meril je nekoliko previsoko. V 81. minuti napaka Kenana Horiča. Podal je v sredino Nikolaj Januš, izkazal pa se je s posredovanjem Dobrovoljc. V 82. minuti pa še zadnja priložnost na tekmi, strel Repasa in obramba Bušme. Sem bil presrečen, morda najboljši polčas v zgodovini, odkar sem pač trener, kar smo v prvem polčasu odigrali. Mi je žal, da nismo še dokončali jih v tem momentu. V drugem polčasu so začeli igrati tisto tipično njihovo igro, kjer je težko se s tem soočati, dobimo zelo nesrečen gol. Najdemo resurse, da se vrnemo iz igrano akcijo. Jaz to res to fantom privoščim iz srca, za njihove karijere se gre, za njihovo zgodbo. Rekli smo, da nismo še zaključili našo evropsko zgodbo in da jo bomo nadaljevali in to se je tudi zgodilo. Posvečam jim seveda zmago in vsem tistim, ki so v klubu delali vse, kar so lahko dali, so dali zato, da smo mi na igrišču dobri in ta zmaga res pripada vsem in vsem Domžalčanom, jaz upam, da tudi vsem Slovencem. Na koncu bi pa posvetil zmago tudi Simonu, bo pa on vedel zakaj. Simon Rožman je bil namreč idejni vodja akcije, ki je pripeljala do drugega gola in kot se je izkazalo na koncu do tretjega kroga kvalifikacij, v katerem se bodo Domžalčani pomerili z angleškim West Ham Unitedom. Prva tekma bo že v četrtek ob 20:45 na stadionu v ljubljanskih Stožicah.